Na obali pred otokom je počitniško naselje, s hiškami in avtodomi. Vsem so spravljali trupla in preživele. Dostop do otoka je še vedno onemogočen, na njem je videti policijsko vozilo in skupino policistov. Lokalni policist nam je na kopnem povedal, da preiskava še poteka, policija sondira cel otok za sledi zločina, manjkajoče najstnike pa še vedno iščejo v jezeru okrog otoka, mini podmornicami, ki so jih zagotovile norveške naftne družbe. Na celotnim področjem vlada zelo vešča mrtvaški mir, ljudi iz okolice ni nas prezet. Dva domačina, s katerima smo govorili, pa pravita, da v času tragedije in reševanja nista bila tukaj. Tudi tu žalujoči Norvežani polagajo cvetje in prižigajo sveče in se sporočili in risbicami na papirju poslavljajo od mrtvih. Na njih recimo piše, za vse, ki ste obležali, mi smo z vami, s tovim žrtvam, bratrancu, sestrični.